rokodelskem centru Duo Škofja Loka povezujemo lokalne mojstrice in mojstre rokodelce. Trenutno z nami sodeluje več kot 20 različnih mojstrov z celega območja in v tem našem malem prostoru predstavljamo njihovo delo. Na voljo oziroma v nakup so izdelki po principih pravične trgovine. Hkrati pa vsak mesec pripravljamo različne razstave in pa skrbimo za prenos rokodelskega znanja s pomočjo različnih tečajev, delavnic in pa dogodkov za širšo javnost. Med prostor v starem delu mesta je v bistvu posebna vrednost, sploh glede na to, če upoštevamo, da so v preteklosti rokodelci in rokodelke bogatile mestne trge in pa mestni utrip. Zato je tudi za nas ključno, da smo lahko na mestnem trgu in aktivno prispevamo k mestnemu utripu tudi danes. Naš rokodelski center ima svoje prostore v starem delu mesta, mestni trg 34. Za vse, ki pa nas boste obiskovali ali virtualno, vas pa povabimo na našo novo spletno stran www.centrduo.eu. Vse aktualne stvari pa objavljamo tudi na Facebook strani Rokodelski center Duo Škofja Loka.